Veste, jestli mal stričinka. Ta stričinka je zovu Stina, ta Stina je bi bil kršen in srsto je treba botra. In botr ne bi bil jaz. Tako mi je pisal moj stričin. No, jaz sem bil dober kristjan in sem obljubil. Lansko leto si se pa dal napraviti nove bele fine hlače. Toda hlače bile so preozke, kakor strna špetern, prav tako sem izgledal v njih. O, preklete take hlače in tak ne grem na vače. Grem na južni kolodvor kakor lineal, kar pri starem tišlerju se zgodi škandal. Hlače počijo po štih in obenem še, ulije huda ploha se, te premoči me. O, preklete take hlače in tak ne grem na vače. V laku sem sedel, zraven sem pa klel. Kondukterju dam kronce dve, on pa meni prost kupe, da bi spotoma na vače posušil hlače. No, ko sem bil ekstra kupe, prste slečem tiste hlače in obesim že na okno, da bi prišel suh na vače. Jaz se usedem v kot, prižgem fajfco, 300 raz, kar nankrat pripele kondukter eno frajlo. Pite, Firis auch ein Platz. Prš razpegnem svojo marelo in zakrijem žno noge. Kondukter odpre spet vrata in prestih odnese hlače. Zdaj spustim marelo iz rok, frajla pa zakriči. Pizni, gospod kondukter, tale vizavim, tu sedim, ne gliže, no mi parapli. Te glajci v štacion šef in pritožim se. O, preklete take hlače in tak ne grem sedaj na vače. Štacion šef in kondukter in par dobri stari znan so vagon sedaj pritrli. Glajši na usni, vidim švajn. O, ho, ho, spodi. To pa ne pojde, o ne, to pa ne. Veter mi je odnesel hlače, vrh tega pa imam karto do Litije. Pelat hoče se jaz na vače. Dal so me od enega premzarja hlače, vse masne, prekratke. Štacion šef pa zaupije potem. Hlinoj mi dizim švajn, no in tam si se prebleku. Vleke so me skozi vlak, vsak se je smejal. Končno v zadnjem vozu tam sem nekje vstal. Jer ne sedeš, družba nič, tam nahaja se. O, preklete take hlače. No, in tak ne grem na vače. No, in srečno si se pripelil v Litijo. Sonce se je smejal, ljudje so se smejal, moj stričnik se je smejal, samo jaz se nisem smejal, kjer sem pogledal moje kratke hlače. O, preklete take hlače, in tak sem prišel na vače in bil sem botr.